Ja? No, jaz sem pa... Spoštovane krajanke, cenjeni gosti, spoštovani gospod Molan, župan občine Brežice. Praznik revnih skupnosti, ki praznujemo danes, je malce drugače, kak smo ga praznovali do sedaj. Že na spomladi od enih odsej smo se na svetu krajevne skupnosti odločili, da praznik naredimo malce drugače, kak je bilo v navadi do sedaj in tako se je tudi zgodilo. Prav vesel sem, da smo se zbrali danes v tako velikem številu, po tem čatoram, bila so leta za nami, ki smo imeli prireditev v dvorani, ampak trenutna sestava sveta je bila prepričana, če naredimo korak naprej, bo dvorana premajhna. Posebej pohvalim vse vasi, vse tekmovalne ekipe, ki si se prijavile na prvo tekmovanje med vasmi krajevne skupnosti, zato bomo kasneje tudi podelili pokale za prve tri meste. Krajevna skupnost Cerkve v Krki je tudi aktivna v našem mandatu, se pravi v letu 2019. Tako smo naredili tudi nekaj stvari. Zgodila se je modernizacija ceste Brvi, odvodnjavanje meteorne vode Gornja Pirsca, zaključek odvodnjavanja meteornih vod Žepečevac, skrbimo za vzdrževanje pokopališč Cerkve in Dolenje in Bošiča vas. V Bošiči vasi smo postavili nov Sveti križ. V Cerkvah trenutno poteka faza izvajalca del za tlakovanje poti od vhoda do križa. Skrbimo tudi za urejanje javnih poti po vaseh, se pravi navoza Gramusa po makadamskih poteh. Ter skrbimo, da naša krajevna skupnost ne ostane tukaj, kjer je, ampak da naredimo korak naprej in ugodimo boljše in dobro jutri. Zato prosim Marjana Lopatiča na oder, da skupaj podelimo sama pokale za tekmovanje med vasi krajevne skupnosti. Še enkrat poudarjam, to je prvo tekmovanje in upam, da naslednje leto pa še ostale vasi, ki danes niso tukaj, sodelovali na tekmovanju. Hvala lepa. Prijavljenih je bilo 10 ekip, ampak so 3 ekipe, 2 že zjutraj danes, ena pa zdaj popoldne še odstopila, tako da je bilo na koncu uvrščenih 7 ekip. Pa bom jaz kar prebral od 7. mesta navzdol do 1. In sicer 7. mesto je osvojila ekipa vasi Boršt, z 6 točkami. Šesto mesto je osvojila ekipa Cerkve v Krki z 8 točkami.
peto mesto, ekipa Župeče vasi s 16 točkami. Četrto mesto, ekipa vasi Črešnice s 20 točkami. Tretje mesto z isto številom točk 20, ampak z boljšo uvrstitvijo, tako je bilo napisano v pravilih. Ekipa Gorenje Perušice. Prosim predstavnika, da pride gor. Drugo mesto je osvojila z 22 točkami. Ekipa Vrhovske vasi. Zmagovalec prvih iger med vasmi za 24 točkami je ekipa Dolenje Perušice. Ter vabilo vsem ostalim, da skozi leto pridno vadite ter na drugih igrah leta 2020 vaši vasi prislužite pokal. Po uvodnem pozdravu so omenili Krko, reko, ki teče skozi krajevno skupnost, reko, ki je ena redkih stalnic v spreminjajočem se svetu, reko, ki bi, če bi znala govoriti, povedala marsikatero zgodbo in razkrila marsikatero skrivnost. Leta 1922
ko je tedanji kaplan Matej Tomazin pomagal ljudem do novega mostu. To je bil velik dosežek naših prednikov, saj so prej za prečkanje reke več ur čakali na brod, ki jih je prepeljal na nasprotno stran. Kmalu po izgradnji mostu so krajani dobili še društveni in zdravstveni dom. Bozi pozdravnje na rojčna vasica, vedno ljubit će ne Boža oku, pod bil zadrigi nam skrivala lica, drevju Boža ten sin skrita ljubav. Niso bogate te hišice male, ena od drugi se tesno drži. Ostaneš kraljica, tebi počin prezno tvoj spomnic. Viš pa zapoje, pa sam ne vem ki, zelenem gozdičku na vejci sedi. Drumla, dri, drumla, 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 dri, drumla, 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 dri. Hop, so dom ne bilo, tu če po ne bilo, in pice, pice klo, na jolke samo, in vince bi teklo, na jolke samo. Da bi mu Bog porod dal.
enega sinka, enega sineka. Še brž tega ne izgovori, se mu že hčerka porodi. Leti je bilo ime Marjetica, kadar ji je mati kruhka dajala, se je vsele izjokala. K sebi vabim župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana, da nam nameni nekaj besed. Prosim. Spoštovane krajanke in krajani, spoštovani predsednik krajevne skupnosti, svetniki krajevne skupnosti, svetniki občinskega sveta in seveda tudi vsi gostje. Seveda mi je veselje, da lahko tudi sam spregovorim o vašem krajevnem prazniku in v tem tudi čestitka vašem krajevnem prazniku, kajti dejansko tudi vaš krajevni praznik se nekako sovpada z občinskim praznikom in dejansko danes seveda s tem praznujemo tudi občinski praznik občine Brežice. Sam osebno lahko rečem, da z veseljem pridem v vašo krajevno skupnost. Krajevno skupnost, katero lahko povem s ponosom, da je v zadnjih 10 letih bilo največ sredstev investiranih na število prebivalcev. Marsikateri mogoče tega niti ne vidi ali pa noče, kajti dejansko krajevna skupnost je precej razvejena, vemo, da je veliko vasi in seveda ponovadi vidimo večinoma tisto, kar se dela v vašem kraju. Vendar v teh letih je bilo narejeno seveda največ v tem, da ste dobili eno najsodobnejših osnovnih šol, kljub temu seveda, da take vrše investicije prinesli tudi določene težave, katere pa jaz mislim, da smo več ali manj odpravili, oziroma še več. Celo v letošnjem letu je bilo še določene stvari dograjene, in še neke stvari bojo, tako da verjam, da bo tudi v letošnjem letu zasvetli tudi še reflektorji na igrišče, tako da bo lahko to igrišče večnamensko, tako kot je tudi športna dvorana. Prav tako jaz verjam, da je bilo precej investirano tudi v razno cestno infrastrukturo, kajti dejansko seveda ljudi je še vedno, za nas je zelo pomembno, da imamo urejene ceste, da imamo javne razsvetljave, prav tako pa razmišljam, da je precej tudi v modernizaciji vodovoda, kajti pitna voda je ena od tistih ključnih. Seveda pa naloga občine ni samo investicije, katere mogoče najbolj pogosto vidite. Naloga občine je, da se normalno razvija življenje, pa seveda, če začnemo najprej osnovno šolstvo, kajti dejansko občina mora zagotoviti sredstva za otroško varstvo, za osnovno šolstvo, in pa seveda tudi za ostale stvari, kot so kulturna društva, potem gasilci in pa športna društva in še marsikaj drugega. In seveda v občini Brežice vse to podpiramo in veseli me, da tudi bo prišlo do nove nabave gasilskega avtomobila, katerega seveda bo financirala občina Brežice, nekaj preko gasilske zveze, nekaj pa seveda tudi na drugačen način. Veseli me, da tudi ponovno po večletnih premorov, ko nam ministrstvo za obrambo ni želelo sofinancirati sredstva za urejanje infrastrukture, katere bi po zakonu moralo, se ponovno sporazum sklenil in v letošnjem letu bo že prišlo do sofinanciranja. Od tega bo nekaj šlo z gasilske avtomobil, nekaj pa z investicije, ki so se že začele, to je v Črešnicah. Prav pa lahko povem, da bo verjetno nezadovoljnega bo odpiranje ponud tudi za cesto od Pirošice do Crkve, ki naj bi vključevalo tudi most pred drugim letom. Danes je bilo že precej govora o mostu in moram reči, da kar se tiče mosta, občina Brežice intenzivno pridobiva vsa soglasja in podovoljenja. Dejstvo je, da je ta most, kot ste že slišali, 100 let star in ga bo treba popolnoma prenoviti. Praktično ga bo treba tako prenoviti, da ga bo potrebno popolnoma razdreti in narediti novega. Večina bo potrebno celo zamenjati od nosilnih stebrov do drugih stvari. Spomeniško varstvo pa zahteva, da se čim več seveda tistega, kar je še obstoječega dobrega lesa, tudi nekako zadrži, vendar definitivno že pridobivamo skoraj vse soglasja, ki so potrebna in lahko povem, da je prvi možen rok, da se bo začel ta most obnavljati 30. junij 2020, kar ti Ribiška zveza nam je do takrat prepovedala bilo kakšne posege v roko krpo, zaradi tega, kaj ti pravijo, da so tu zelo bogata drstišča in dejansko to je prvi realen možen, da se začne ta most tudi obnavljati. Imamo že tudi neko grobo oceno, ki bo stala približno vsaj 500 tisoč evrov,
Tako da gre res za eno veliko investicijo, ki se bo, jaz verjamem, drugo leto izvajala. Seveda, vkolikor bo sprejet tudi proračun za leto 2020, in ki pa seveda ni odvisen od mene, ampak je občinskega sveta, ki ga potrjuje. Vendar definitivno jaz sem, kar se tega tiče, optimist in verjamem, da bo šlo naprej. Prav tako jaz upam, da boste končno, kajti v pogovori smo z vašim predsednikom in pa z ostalimi, da bo končno prišlo tudi pri vas mogoče do enega večnamenskega doma, za katerega si že dolgo prizadevate, ki bo imel bistveno širšo vsebino, in jaz verjamem, da vkolikor bo prišlo do soglasja, tudi do možnosti nakupa na drugi lokaciji, da bo občina šla v to in da seveda v naslednjih letih bo lahko prišel tudi ena večja dvorana, ki se jo v taki krajevni skupnosti seveda zaslužite, in pa seveda tudi prostori kot večnamenski. Tako da definitivno jaz verjamem, da v zadnjih letih je bilo že v Cerkljah precej narejenega, me pa veseli, da so optimistični tudi napovedi za naprej, in seveda, vkolikor bo takšno sodelovanje tudi sveta krajevne skupnosti za občine, kot je sedaj, verjamem, da bojo tudi rezultati. Kajti dejstvo je, da danes krajevne skupnosti so sestavni del občin, praktično svoje sredstva nimajo, vse financira z občinskega proračuna, in tam, kjer je sodelovanje, so na koncu tudi rezultati. Danes, da ne bom predolg, jaz vam želim predvsem veselo praznovanje, želim vam seveda vse dobro, predvsem čestitke tudi ekipam, želim, da nadaljujete z takšnim sistemom praznovanja, kajti dejansko krajevne skupnosti ste tiste, ki združujete ljudi. Slišali smo, da tudi reka Krka tiste, ki povezuje. Verjamem, da leta 2022 ob stoletnici mostu bo tudi ta popolno obnovljen, in sicer dvomim, da nas bo 6000 bivši poželel, da vas bo čim več tudi na otvoritvi obnovljenega mosta. Želim vam vse dobro in tudi čestitke, tisti, ki bojo prijeli nagrade, in imejte se lepo. Hvala lepa. Svet krajevne skupnosti je 29. avgusta z glasovanjem izbral dva dobitnika priznanj. Letos priznanja krajevne skupnosti Cerklje ob Krki prejmejo Vincent Jalovec, major Aleš Zajc in prostovoljno gasilsko društvo Pirošica ob 70. obletnici društva. Čestitke! Vincent Jalovec je postal član prostovoljnega gasilskega društva Cerklje ob Krki leta 2008. Od leta 2013 opravlja v društvu funkcijo hišnika in praproščaka. Vedno se udeležuje delovnih in ostalih akcij društva. Skrbi za vzdrževanje dvorane in ostalih prostorov v gasilskem domu. Sodeluje pri vseh društvenih projektih. Med leti 2013 in 2018 je bil član nadzornega odbora. Svojim delom krepi sodelovanje med krajevno skupnostjo Cerklje ob Krki in ostalimi društvi. Čestitke še enkrat. Major Aleš Zajc. Aleš Zajc je zaposlen v vojašnici Jerneja Molana Cerklje ob Krki od leta 1992. Med vsemi zadolžitvami, ki jih je v tem času opravljal na Ministrstvu za obrambo, je bil nekaj časa tudi poveljnik 107. letalske baze in namestnik poveljnika vojašnice. Sedaj je že nekaj let na delovnem mestu kot višji častnik za civilno-vojaško sodelovanje. S prevzemom te delovne obveznosti se je sodelovanje vojašnice za našo krajevno skupnost in društvi krepilo. To še posebno velja za področje športa. V času gradnje osnovne šole Cerklje ob Krki, ko je bila šola začasno v vojašnici, je bil vedno pripravljen na konstruktivno sodelovanje in pomoč na območju vojašnice. Čestitke.
stiske.